Draga ekipa, evo, vsi lepo vabljeni 2. decembra na snemanje silvestrske oddaje v dvorano Tabor, kjer bom tudi jaz in veliko, veliko tudi mojih glasbenih prijateljev. Vsi se bomo potrudili, da naredimo čim lepši večer, čim bolj zabaven in da bomo prepevali tako mi, kot tudi vi na ves glas. Tisti, ki pa nažalost ne boste mogli biti z nami na to prečudovito, na ta prečudovit večer, pa kaj ne rečem, bomo pa skupaj za Silvestrovo na televizija Slovenija 1, takrat bomo pa skupaj nazdravili na najdaljšo noč. Tako da v vsakem primeru se vidimo. Uživajte, čau!